Mamice, dajmo danes namesto vozičkanja opraviti malce bolj konkreten trening. Ste za? Pripravite si pilates žogo in skupaj z mano opravite kardio vadbo. Kar gremo! V stoječem položaju dinamično odpiramo prsni koš in sicer najprej dvojno s pokrčenimi komolci, nato pa še dvojno z iztegnjenimi. Pazimo, da gibanje postopno stopnjujemo in z dinamiko ne pretiravamo. V stoječem položaju dinamično odpiramo prsni koš v stran, pri čemer pazimo, da je roka, ki jo iztegujemo proti stropu, čim bolj iztegnjena. Pazimo, da gibanje postopno stopnjujemo in z dinamiko ne pretiravamo. Iz stoječega položaja z eno nogo stopimo nazaj in kolena zadnje noge približamo podlagi. Sprednjo nogo pokrčimo toliko, da v koleno dosežemo kot 90 stopinj. Ponovimo na drugi nogi. Iz stoječega položaja sočasno zamahnemo z nogo naprej, pri čemer se diagonalno dotaknemo stopala z dlanjo. Ponovimo na drugi nogi. Stopimo v širino ramen, prste na nogi usmerimo rahlo navzven in boke spustimo toliko, da v koleno ustvarimo kot 90 stopinj. Ponovno se dvignemo v stoječ položaj, pri čemer stopimo na prste in boke potisnemo rahlo naprej.
Iz stoječega položaja z eno nogo stopimo nazaj in koleno zadnje noge približamo podlagi. Istočasno žogo potujemo okrog prednje noge, ki je pokrčena toliko, da koleno dosežemo kot 90 stopinj. Ponovimo na drugi nogi. Eno nogo stopimo diagonalno nazaj in koleno zadnje noge približamo podlagi v smeri pete druge noge. Sprednjo nogo pokrčimo toliko, da v koleno dosežemo kot 90 stopinj. Ob povratku na sredino naredimo počep. Stopimo v širino ramen, prste na nogi usmerimo rahlo navzven in boke spustimo toliko, da v koleno ustvarimo kot 90 stopinj. Ob dvigu v stoječ položaj sočasno komolce približamo koleno. Ponovimo na drugi strani. V kleku boke spustimo proti petam in z aktivacijo mišic nog in zadnjice boke potisnemo gor in naprej. Stopimo v širino ramen, prste na nogi usmerimo rahlo navzven in boke spustimo toliko, da v koleno ustvarimo kot 90 stopinj. Ta položaj zadržimo in v njem okrog telesa podajamo pilates z žogo. Na polovici spremenimo smer potovanja žoge.
Iz stoječega položaja z eno nogo stopimo nazaj in koleno zadnje noge približamo podlagi. Istočasno žogo potujemo okrog prednje noge, ki je pokrčena toliko, da koleno dosežemo kot 90 stopinj. Ponovimo na drugi nogi. Eno nogo stopimo diagonalno nazaj in koleno zadnje noge približamo podlagi v smeri pete druge noge. Sprednjo nogo pokrčimo toliko, da v koleno dosežemo kot 90 stopinj. Po povratku na sredino naredimo počep. Stopimo v širino ramen, prste na nogi usmerimo rahlo navzven in boke spustimo toliko, da v koleno ustvarimo kot 90 stopinj. Ob dvigu v stoječ položaj sočasno komolce približamo koleno. Ponovimo na drugi strani. V kleku boke spustimo proti petam in z aktivacijo mišic nog in zadnjice boke potisnemo gor in naprej. Stopimo v širino ramen, prste na nogi usmerimo rahlo navzven in boke spustimo toliko, da v koleno ustvarimo kot 90 stopinj. Ta položaj zadržimo in vanjamo krog telesa podajamo pilates z žogo. Na polovici spremenimo smer potovanja žoge.
Iz stoječega položaja z eno nogo stopimo nazaj in koleno zadnje noge približamo podlagi. Istočasno žogo potujemo okrog prednje noge, ki je pokrčena toliko, da koleno dosežemo kot 90 stopinj. Ponovimo na drugi nogi. Eno nogo stopimo diagonalno nazaj in koleno zadnje noge približamo podlagi v smeri pete druge noge. Sprednjo nogo pokrčimo toliko, da v koleno dosežemo kot 90 stopinj. Po povratku na sredino naredimo počep. Stopimo v širino ramen, prste na nogi usmerimo rahlo navzven in boke spustimo toliko, da v koleno ustvarimo kot 90 stopinj. Ob dvigu v stoječ položaj sočasno komolce približamo koleno. Ponovimo na drugi strani. V kleku boke spustimo proti petam in z aktivacijo mišic nog in zadnjice boke potisnemo gor in naprej. Stopimo v širino ramen, prste na nogi usmerimo rahlo navzven in boke spustimo toliko, da v koleno ustvarimo kot 90 stopinj. Ta položaj zadržimo in v njem okrog telesa podajamo pilates z žogo. Na polovici spremenimo smer potovanja žoge.
Iz stoječega položaja z eno nogo stopimo nazaj in to nogo iztegnemo. Sprednjo nogo pokrčimo, boke potisnemo naprej in zadržimo. Ponovimo na drugi nogi. Iz stoječega položaja stopimo nazaj v izpadni korak, odpremo prsni koš v stran in iztegnemo sprednjo nogo, pri čemer previdno raztezamo mišice zadnje lože. Ponovimo na drugi nogi. Iz stoječega položaja se s prsnim košem spustimo naprej in roke približamo podlagi. Eno nogo rahlo pokrčimo in prsni koš odpremo diagonalno proti stropu. Ponovimo na drugi strani. Iz položaja na vseh štirih dvignemo boke in ustvarimo položaj strešice. Eno nogo položimo na drugo in tako mečne mišice obtežimo, s čimer izboljšamo razteg. Peto noge, ki je na tleh, potiskamo proti tlom. Sedemo v položaj metuljčka, peti približamo skupaj in z izdihom zrotiramo prsni koš, pri čemer se z roko opremo v diagonalno koleno. Zadržimo in čez čas ponovimo na drugi strani. Uf,
tale pa pospeši srčni utrip, a ne? Če vam je bila tale vadba super, sem za vse mamice pripravila 8 novih treningov, ki jih lahko upravite vsak dan. Subskrajbajte se tudi na naš YouTube kanal, ker tokrat zmoremo.